Gospa Maja Novak, prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši oddaji. Ja, lepo zdrav. No, vi ste strokovnjakinja za platformo, ki je med tistimi, ki iščejo zaposlitev, ki so v nekem poslu zelo pomembna, LinkedIn, in mnogi je ne poznamo, ne poznajo. Zakaj je pomembno, da imamo ta kanal vzpostavljen oziroma svoj profil na tem kanalu? Razlogov za vzpostavitev LinkedIna, predvsem za iskalce zaposlitve, je v bistvu zelo veliko. Eden od razlogov je recimo podatek, da vsakih 10 sekund na področjih, kjer je vzpostavljen LinkedIn, nekoga najamejo prek LinkedIna. Druga stvar, ki je zelo zanimiva in je mnogi ne vejo, je, da imajo LinkedIn sporočila 7-krat večjo stopno odpiranja kot običajna e-pošta, kar pomeni, da če nagovarjamo ljudi prek sporočil prek LinkedIna, imamo zelo veliko verjetnost odziva. Prav tako mnoga podjetja razpisujejo prosta delovna mesta najprej na LinkedInu, preden grejo na kakšne druga, na druge platforme oziroma kam drugam. Tam zelo pogosto preverjajo potencialne kandidate in tudi rekrutirajo. Skratka, v Sloveniji, če imate dober profil, lahko zelo hitro izstopate, tudi zato, ker je na LinkedInu precej relativno malo milenicev, ne? Ocenili so, da jih je trenutno nekje okrog 43%. Milenici, s tem mislim generacija tam od 21 do 34 let. Ne? Tako da zelo veliko po zadnjih podatkih, nekje 87% rekruterjev dejansko zdaj uporablja LinkedIn zelo aktivno. Tam imate tudi ene opcije, kako v bistvu se odprete za rekruterje. Bom kasneje povedala, kje izpolnite ta polja. Ne? Kaj pa sodi v naš uporabniški račun in kaj ne? Zelo pomembno je, da imate zelo dober headline, se pravi, vsebovati mora ključne besede, ki jih pri iskanju uporabljajo delodajalci. Skratka, treba je raziskati znotraj LinkedIna, katero ključno področje, na katerem področju se želiš zaposliti in katere ključne besede iščejo rekruterji oziroma kadroviki, kadar pač želijo najti ustrezen kader. Ne? To je ena zadeva. Ta headline, zato si običajno študentje oziroma diplomantje vzamejo več časa. Treba je res razmisliti, kje se želiš zaposliti in kakšni so tvoji benefiti, dodana vrednost za potencialnega delodajalca. Potem druga stvar, ki jo tudi izpostavljajo, recimo HR menedžerka Polona Romih zelo izpostavlja, da je velik pomen kvalitetne fotografije. To ne bi bil selfie, pač pa fotografija z neutralnim ozadjem, tudi dobro resolucijo, nekje od 1400x425 pikslov. Zakaj je pomembna profilna fotografija? Ker ima profil s to fotografijo 14-krat več ogledov kot profil brez fotografije. Ne? Potem je zelo pomemben kratek in jedrnat povzetek, to je ta about odsek na LinkedInu, kjer v bistvu povemo nekaj o tem, kaj smo do zdaj že počeli, kaj je naša strast in predvsem, kaj je naša added value, se pravi dodana vrednost za delodajalca, ker predvsem to se tukaj gleda. Ne? Tako, zdaj, če povem zelo na kratko. Zelo pomembne so tudi izkušnje, experience, en tak zanimiv podatek, če smo karkoli kot diplomanti oziroma študente počeli volontersko, imamo lahko zelo veliko prednost. Recimo v Ameriki je 20% zaposlovalcev nekoga zaposlilo prav zaradi tega, ker je bil nekje volonter. To je ena taka zelo fajn stvar. In treba je znotraj izkušenj razmisliti, katere naše izkušnje se upadajo z želenim delovnim mestom. Skratka, čist vse izkušnje niso relevantne, če smo recimo nekje stregali, pa da ne nameravamo tega početi tudi v prihodnje, recimo v kakšnem lokalu, potem takih zadev ne navajamo. Ne. Šla sem recimo analizirati tudi nekaj profilov, zelo dobrih profilov diplomantov in videla, da so nekateri že zelo napredni tudi pri navajanju izobrazbe in vsega tega v povezavi s tem. Skratka, nekateri navedejo noter tudi podatke iz priloge k diplomi, dajo povezavo na diplomo, če je bila zanimiva, če bo to kakšno zanimivo raziskovalno delo, ki bi znalo zanimati tudi potencialnega delodajalca. Ta polje recimo so zelo zanimiva, izobrazbo je treba pač navesti kronološko, najpomembnejše je seveda zadnja izobrazba,
In še ena stvar, ki se mi zdi zelo pomembna, so skillsi oziroma kompetence. Tukaj je treba izpostaviti recimo vsaj nekje 5 kompetenc oziroma znanj, ki jih imamo. S tem se v bistvu predstavimo potencialnemu delodajalcu in pač povemo, katera področja obvladamo recimo. Tako damo tudi obiskovalcem našega profila možnost, da te naše kompetence pohvalijo. Zakaj so te kompetence pomembne? Ker vplivajo, imamo, če jih navedemo, 17-krat več pogledov profila, če navajamo te kompetence. Ne? Maja, eno vprašanje že. Zdaj, ko so se pogovarjali, ste uporabljali tudi angleške različice in tudi tu komunikacija poteka v angleščini, kaj ne, čeprav mi iščemo, naprimer, zaposlitev v Sloveniji. Zdaj, verjetno vas zanima, kaj je bolje, imeti profil v angleškem jeziku ali v slovenskem. Ja, ali oboje, ali kako naj se reče. Jaz pravim tako, ne. Profil gledajo, ne glede na to, ali iščemo izobrazbo v Sloveniji oziroma mednarodno, gledajo vsi. Ne? Tako da jaz zagovarjam, da je profil vzpostavljen v angleškem jeziku. Zdaj, če ni, je tudi možnost na LinkedInu, pač seveda ljudje lahko kliknejo ikono prevodi in jim pač to, kar navedemo gor, takoj prevede. Nam pa da to neko kredibilnost, da smo sposobni komunicirati tudi v mednarodnem okolju, da nimamo težav s tujim jezikom, ki se ga danes zahteva praktično na vsakem delovnem mestu, kjer imamo opravka z ljudmi tudi izven Slovenije. Tako da jaz zagovarjam in tudi drugi so mnogi tega mnenja, da vzpostavimo profil v angleškem jeziku. Kako pa potem komuniciramo na tem kanalu? Zdaj, če imamo upravka Slovenci, definitivno v slovenskem jeziku. Recimo mi v našem podjetju sodelujemo s 16 državami iz Evrope. Pač moj sodelavec uporablja angleški jezik, jaz zelo veliko delam v Sloveniji, uporabljam tudi za objave, za poste, uporabljam slovenski jezik, ker nagovarjam slovenski trg. Ko pa delamo v Erasmus Plus projektov, kjer delamo znotraj socialnih inovacij, takrat uporabljam angleški jezik. Skratka, jaz kombiniram oboje, ne? Presodim, vedno je treba se vprašati, koga nagovarjamo, katera je naša ciljna skupina, kater trg je za nas relevanten in se na podlagi tega odločimo, kater jezik bomo uporabljali. Ne? Ali lahko podjetje nagovarjamo sami, če smo tu zdaj, gre za uporabnika, ki išče zaposlitev, ali osebe zaposlenje v podjetjih tudi lahko mi nagovorimo prvi, kakšen je pa tu bonton, če lahko temu rečemo, ali pristop? Zdaj lahko izhajam tudi iz naših izkušenj, ki so pač kar bogate. Ja. Zdaj, kdor je na LinkedInu, kdor ima vzpostavljen profil na LinkedInu, je načeloma zelo odprt do komunikacije in povezovanja. V bistvu je zaželjeno, da z njim komuniciramo, tudi ko se z njim povezujemo, da vzpostavimo začetno komunikacijo, da navedemo, zakaj smo vzpostavili kontakt z njim, da povemo, kaj si želimo od njega izvedeti ali pa kaj lahko doprinesemo k njegovemu podjetju, k njegovemu delu, znanju in tako naprej. Ne. Tako da tle je proaktivnost na LinkedInu zelo zaželena, vendar komunikacija ne sme biti usiljiva. Zdaj, velika razlika je, če nagovarjamo zaposlene v multinacionalki ali pa recimo v nekem manjšem podjetju. V multinacionalki, ki je na nek način hierarhična vzpostavitev zaposlenih znotraj tega, je pač seveda vnaprej opredeljeno, kdo se ukvarja s kadri in tako naprej. V manjših podjetjih, kot je recimo naše, je zelo zaželjeno, da komuniciraš direktno. Komunikacija ni tako formalna, kot recimo v kakšnih multinacionalkah oziroma večjih podjetjih. Tako da to je spet zelo odvisno od tega, kakšen je naš cilj glede zaposlitve, ne? Kje želimo delati. To tako, startupi so zelo odprti do komuniciranja, mlada podjetja. Spet je tudi odvisno od stroke, recimo kakšni grafični dizajner, kakšni kreativni poklici drugače komunicirajo kot kakšni bolj zaprti poklici. Pač mi imamo opravka z različnimi, od investitorjev do startupov, podjetnikov. Ne. Tukaj je komunikacija zelo odprta. Ne. Za koga pa je LinkedIn pravi kanal za iskanje zaposlitev? Ja, to je zelo dobro vprašanje. Jaz zagovarjam sicer, da bi
ga morali uporabljati vsi, ki iščejo zaposlitev in tudi potem kasneje aktivno delati in mogoče menjavati zaposlitve. Je pa nekaj zahtev glede samih uporabnikov in sicer mi glede na naše izkušnje opažamo, da moramo biti aktivni na LinkedInu vsaj 15 minut dnevno. Se pravi, zelo pomembna je aktivna strateška uporaba LinkedIna. LinkedIn je primeren predvsem za tiste, ki so ambiciozni iskalci zaposlitve, ki so pripravljeni kreirati nove, zanimive vsebine, ki so pripravljeni si vzeti tudi čas pogledati objave drugih, jih komentirati. Skratka, tukaj je tudi za tiste, ki kreirajo svoje vsebine, recimo v svoji poklicni poti, v sponih, pacih, obiskih seminarjev, skratka deliti znanje z drugimi. In to kreiranje vsebine ti lahko vzame kar nekaj časa. In še ena stvar je tukaj zelo pomembna, ažuriranje profila. Ne? Tukaj recimo mi vsak mesec pregledamo vsebino profilov, jo po potrebi menjamo. Menjamo tudi headline, pač odvisno od tega, od ključnih besed, ki se občasno spreminjajo, občasno tudi targetiramo druge ciljne skupine in moramo tudi temu prilagajati sproti profile. Ne? V podjetništvu je to izjemno pomembno, ne? Tako da to ni neka statična stvar in da LinkedIn obiščemo enkrat na teden, tukaj smo praktično vsak dan, ne? Ker gre za 24-urno prodajo sebe, svojih kompetenc za osebni branding, ne? Za targetiran pristop ciljne skupine, ki jo nagovarjamo. In še eno stvar nam omogoča, če imamo premium profil, se lahko zelo targetirano recimo lotimo nagovarjanja skupine točno določenih delodajalcev, če imamo seveda vizijo, kje želimo delati. Ne. Kaj pa, ko delamo, rekli ste, 15 minut na dan porabimo, zato to je tudi hkrati možnost za veliko izobraževanja, ne, ker tu gre za strokovne objave, če sem prav razumela. Ja, LinkedIn ima tudi ogromno vsebin, ne? Tako da če vemo, kam pogledati, kam klikniti, lahko imamo dostop do zelo zanimivih, brezplačnih vsebin. Glede zaposlovanja, glede uporabe LinkedIna, glede povezovanja. Kratka, LinkedIn je res neverjetna skupek enih znanj, če jih znamo poiskati in seveda potem pametno uporabiti, ne? Gospa Maja Novak, torej čas je, ne, da si vsaj mladi naredijo tu svoj profil, da iščejo, kaj pa tistim, ki smo že čez 40, svetujete? Je... Tak, in jaz sama sem čez 40, jaz LinkedIn uporabljam vsak dan, pogosto vsaj pol ure dnevno, iščem zanimive objave, iščem zanimive povezave. Mi prek LinkedIna praktično delamo vse, od tega, da iščemo potencijalne stranke, do tega, da najdemo ljudi, ki nas povabijo za izvedbo delavnic, projekte Erasmus+, partnere za projekte, investitorje. Skratka, za nas je LinkedIn platforma, brez katere ne vem, kako bi danes pravzaprav prodajali, ker mi vso prodajo v bistvu opravimo prek LinkedIna. Tako da, torej, lahko več kot zaželeno je. Tako torej lahko zaključiva, da LinkedIn je zagotovo in ne. Definitivno. Tako. Hvala lepa, gospa Maja Novak, za tale pogovor in vem, da ste vi mnogim pomagali vzpostaviti ta profil, ste kje dosegljivi, vas lahko, kako dosežejo tudi naše poslušalke in poslušalci? Ja, najprej že kar povežemo prek LinkedIn profila. In potem direktno vzpostavimo komunikacijo. Z naše strani je tak način vzpostavitev komunikacije zelo zaželen. Smo zelo odprto podjetje za komunikacijo in za vsa vprašanja. Tako. Hvala lepa za pogovor, za vaš čas in lepo nadaljevanje poletja vam želim. Enako tudi vam. Hvala za povabilo.